V nadaljevanju vam predstavljamo navodila za oddajo predlogov in glasovanje. Odprite svoj spletni brskalnik in vanj vnesite naslov spletne strani www.mariborsodeluj.si. Odpre se vam spletna stran za participativni proračun Mestne občine Maribor, na kateri lahko vnesete vaš predlog za izboljšanje kakovosti življenja v mestu. Glasujete za vse strani komisije pregledane predloge in po koncu glasovanja spremljate, kako napreduje izvedba izglasovanih projektov. Zato, da lahko predlog oddamo in zanj glasujemo, je najprej potrebna prijava. V spodnjem levem kotu pritisnemo na gumb Prijava in odpre se nam novo okno. Vsi tisti, ki se še nismo prijavili, kliknemo na Registriraj se, desno ob gumbu Vstopi. Za registracijo je potrebno natančno izpolniti obrazec, ki se vam odpre in vsebuje ime in priimek, EMŠO, e-naslov, telefonsko številko, naslov stalnega prebivališča in geslo. Prav tako moramo obkljukati spodnji okenci Z registracijo sprejemaš, pogoje uporabe in za potrebe izvedbe participativnega proračuna v Mestni občini Maribor dovoljujem, da Mestna občina Maribor, Fundacija Prizma in Zavod PIP obdelujejo moje osebne podatke. Zatem natančno preverite svoje podatke in predvsem elektronski naslov. Na ta naslov boste namreč ob kliku na gumb Registriraj se v kratkem prejeli tudi potrditveno e-pošto. Ta bi morala iz naslova Consul na vaš e-naslov prispeti v manj kot minuti. Če je niste prejeli, preverite tudi neželeno pošto. Če vaše potrditvene e-pošte še vedno niste prejeli, v spodnjem levem kotu kliknite na Nisi prejela oziroma prejel navodil, kako aktivirati svoj račun. Zatem ponovno vtipkate vaš e-mail naslov in ponovite postopek. Ko ste prejeli potrditveno e-pošto, v sporočilu kliknete na Potrdi moj račun in postopek registracije je s tem zaključen. Sedaj ponovno odprite svoj spletni brskalnik in vanj vnesite naslov spletne strani www.mariborsodeluj.si. Ob kliku na gumb Prijava izpolnite obrazec s podatki, ki ste jih navedli pri registraciji in kliknite Vstopi. Pred vami so ponovno 3 faze izvajanja mehanizma participativnega proračuna v Mestni občini Maribor in sicer predlagaj, glasuj in spremljaj. Vstopate lahko le v fazo, ki je v tistem času aktivna. To pomeni, da se takrat tudi izvaja. Prva faza, v katero boste lahko vstopili, je faza Predlagaj. Ta poteka od 7. oktobra do 10. novembra 2020. Kliknite na gumb Vstopi in pred vami se pojavi kratek opis faze, gumb Dodaj nov predlog in vsi do takrat oddani predlogi. Vse že oddane predloge si lahko tudi ogledate in vam lahko služijo kot pomoč pri ustvarjanju vašega predloga za izboljšanje kakovosti bivanja v Mestni občini Maribor. Ko boste pripravljeni, da oddate svoj predlog, kliknite na gumb Dodaj nov predlog. Pred vami se pojavi spletni obrazec, ki ga morate natančno izpolniti. Ob tem vam je na desni strani v pomoč seznam meril in kriterijev, ki jih mora projektni predlog izpolnjevati in razdelitev mesta na dana 4 območja, da boste vedeli, v katero območje boste predlog umestili. Na desni strani boste našli tudi povezavo do okvirnega stroškovnika, ki vam služi kot vodilo pri oceni vašega projektnega predloga. Pri dodajanju novega predloga predlog najprej naslovite, nato pa čim bolj jedrnato in smiselno odgovorite na vprašanja. Zakaj ta predlog? Katero temo, težavo oziroma izziv projektni predlog naslavlja? Kaj konkretno predlagate? Kaj je bistvo vašega predloga? Kaj se bo zgodilo? Kako naj bi se projekt izvedel? Katere aktivnosti bi bilo treba izpeljati? Kje konkretno naj bi se projekt izvajal? In kaj bi se po izvedbi projekta spremenilo, izboljšalo? Ko ste odgovorili na vsa vprašanja, je potrebno s pomočjo že omenjenega stroškovnika oceniti vrednost vašega projekta. Ta je lahko od 2 in do 20 tisoč evrov.
Poljubno lahko dodate tudi sliko ali dokument, ki vaš predlog dopolni in ga bolje predstavi. Določite lahko tudi lokacijo, kje naj bi se ta predlog izvedel, če ste lokacijo že predvideli. V nasprotnem primeru obkljukate, da predlog nima lokacije oziroma je ta še neznana. Za konec določite območje 1, 2, 3 ali 4 ter mestno četrt ali krajevno skupnost, v kateri se bo predlog izvajal. Ko ste zaključili, pritisnite gumb Oddaj. Vaš predlog je zdaj oddan v spletno aplikacijo. V tej aplikaciji ga lahko vse do konca faze Predlagaj, torej do 10. novembra letos, tudi poljubno urejate, dodajate informacije ali pa predlog celo izbrišete. Vsaka občanka in občan Mestne občine Maribor lahko predlaga neomejeno število projektov na vseh 4 območjih. Ko se zaključi faza Predlagaj, bo komisija vse oddane predloge temeljito pregledala in preverila, ali so ustrezni za participativni proračun ali ne. Ko bo komisija opravila svoje delo, se bo v aplikaciji na mariborsodeluj.si aktivirala naslednja faza, faza Glasuj. Ta faza bo potekala od 3. do 10. decembra 2020. Glasujete tako, da se v aplikacijo ponovno prijavite. Tisti, ki niste oddali predloga, morate opraviti postopek registracije, ki je opisan na začetku navodil. Tisti, ki pa ste že registrirani, pa le vpišite svoje vpisne podatke in na mariborsodeluj.si kliknite Vstopi v fazi Glasuj. Za razliko od oddajanja projektnih predlogov, lahko glasujete samo na enem poljubno izbranem območju, torej sami se odločite, v katerem območju boste za projekte glasovali. Glasovanje poteka po principu spletne košarice oziroma spletnega nakupa, kjer je najvišja nakupna vrednost določena na 40 000 evrov. To pomeni, da lahko v svojo košarico dodajate različne predloge, ampak samo do skupne vrednosti, ki ne presega 40 000 evrov. Več vam spletna aplikacija tudi ne dovoli. Glasujete tako, da pod projektnim predlogom kliknete na gumb Glasuj za ta predlog in pokaže se vam gumb Glas oddan. Vrednost predloga se pojavi tudi na vrhu, kjer imate svojo spletno košarico, ki se ob vašem glasovanju hkrati polni. Ko ste glasovali za vse projekte, ki so si zaslužili vaše zaupanje, je za vas faza Glasuj končana. Vse do zaključka te faze, torej do 10. decembra, pa si lahko, enako kot v prejšnji fazi, glede vaših glasov premislite in jih poljubno spreminjate. Po preteku faze Glasuj bodo vsi izglasovani projekti objavljeni na spletni strani. Ti projekti bodo izpeljani v okviru mehanizma participativnega proračuna v Mestni občini Maribor v letu 2021 ali 2022. Vsi izbrani projekti bodo objavljeni v fazi Spremljaj. Tam lahko sproti spremljate, v kateri fazi je izvedba izbranega projekta, objava projekta, začetek izvajanja, postopek izvajanja in dokončanje vseh del. Ne pozabite, za dostopanje do faz Predlagaj in Glasuj morate opraviti postopek registracije, medtem ko lahko do faze Spremljaj dostopamo tudi brez predhodne registracije. Vabimo vas torej, da sodelujete pri izvedbi participativnega proračuna Mestne občine Maribor. Če boste imeli pri izpolnjevanju obrazcev kakšno tehnično težavo ali vprašanje, na katerega vam v tem kratkem predstavitvenem delu nismo odgovorili, lahko vedno kontaktirate tehnično podporo na elektronskem naslovu consul@danesjenovdan.si ali zavod Danes je nov dan na telefonski številki 031 256 860. Vabimo vas torej, da sodelujete pri razdelitvi dela proračuna Mestne občine Maribor in s tem izboljšate kakovost bivanja v svojem mestu. V času oddajanja predlogov in glasovanja bosta občankam in občanom na voljo 2 projektni pisarni, na zavodu PIP in na sedežu fundacije Prizma. Občanom, ki niso vešči uporabe računalnika, bodo v pisarnah nudili pomoč pri oddajanju predlogov in pri glasovanju preko spletne aplikacije.
Vsa vprašanja lahko naslovite tudi na mestne četrti in krajevne skupnosti v času njihovih uradnih ur. Predlagaj, glasuj in spremljaj.